Nadaljujemo z 9. točko dnevnega reda, to je predlog za podaljšanje stavbne pravice. Občina Radlje ob Dravi in Komora d.o.o. sta dne 31.5.2010 sklenili pogodbo o ustanovitvi stavbne pravice na parcelni številki 36/2 KO Dobrava za obdobje 3 let. Po tem obdobju naj bi imetnik stavbne pravice odmeril zemljišče, ki pripada zgrajenemu objektu in leto odkupil. Imetnik stavbne pravice je na občino naslovil vlogo za podaljšanje stavbne pravice, saj zaradi slabe finančne situacije ne more odkupiti zemljišča. Zadevo je obravnaval odbor za prostorsko planiranje, komunalno infrastrukturo, varstvo okolja ter naravne in kulturne dediščine in njegovega predsednika, gospoda Marjana Šola, prosim, da občinski svet seznani z zavzetimi stališči. Prosim, predsednik. Hvala. Odbor za prostorsko planiranje, komunalno infrastrukturo, varstvo okolja ter naravne in kulturne dediščine na svoji 17. redni seji dne 11.4. obravnaval v naslednji točki dnevnega reda. In sicer eno od točk, pardon, je predlog podaljšanja stavbne pravice. Odbor je obravnaval vlogo za podaljšanje stavbne pravice in z 4 glasovi za in nič proti od 4 navzočih sprejel naslednje stališče. Odbor se strinja s podaljšanjem stavbne pravice na parcelni številki 36/2 KO Dobrava za obdobje 5 let. Pod pogojem, da se poravna nadomestilo iz 4. člena pogodbe o ustanovitvi stavbne pravice številka 478 /2010/7. Nadomestilo za stavbno pravico se za čas podaljšanja stavbne pravice odloči v višini 1200 € na leto. Hvala lepa. Dajem točko dnevnega reda v razpravo. Prosim. Izvolite, gospa Kotnik. Hvala za besedo. Zdaj, ne vem, kako, na kak način se je odbor strinjal z tem, da podaljšamo stavno pravico enim, ki jo pač zagotavlja, da bo v 3 letih potem tudi odkupo. Gospod Župan, tu je teta zdaj, teta najna dilema. Ne? Se pravi, tu enemu privatniku, pa enemu takemu popuščamo, v taki težki situaciji, ko smo se mu podaljšujemo za 5 let, a zastopite za neko minimalno ceno stavno zemljišče, to je bilo 3600, je bilo za zdobo 3 let zdaj, se pravi 1200 € na leto. V dobi 3 let se pravi 10% vrednosti objekta, se pravi, da je stavno zemljišče vredno, ne vem zdaj koliko, 3 600 000 ali karkoli, ne vem, v take meri. Se pravi, tu gremo enemu privatniku, toliko na roko, zdaj ko krvavo potrebujemo denar in za kanalizacijo in čistilno napravo ter za vodovod. Jaz v tem ne vidim smisla. Ne? Pogodba je jasna, po 3 letih mora on odkupiti in če je težki se finančni situacije, bo pač tako mi, ker vzel kredit in nam plačal tisto, da bomo imeli, mi lahko vse tiste osnovne stvari dejansko naredili. In to je tisto dvojna merila. Ne? Tu se hecamo za tavžen 500 € pre enem društvu, pa za pre enem nadzornem, tu pa enemu privatniku bomo pač za 5 let podaljšali za 5 000, 6 000 € evo pa smo naredili. Ka? Kaj smo naredili dobrega za občino? Hvala. Hvala lepa. No, ne vas popravim, da si ni te nadomestila za uporabo stavbne pravice, si ni zmislo kdo na občini, ampak je bilo to ob prevzemu ali podajanju stavbne pravice, stavbna pravica nadomestilo za izvedbo stavne pravice izračunano strani strokovno in sodno za preseženega cenilca in ta 1200 na leto oziroma 3600 v 3 letih je bila stavna pravica, ki je bila izračunana za strani sodno za preseženega cenilca, da ne bi bilo okrog tega dileme, kdo si je to namislo in kako to dela. Ne? Ampak zanimiva je pa razprava vaša, ne? Torej kako spremenite vi v trenutku, ko je potrebno zagotoviti povečanje sredstev za nadzorni odbor, bi se nekako strinjali, ko pa je potrebno na nek način se opredeliti do vloge imetnika stavbne pravice, pa seveda govorite spet, da moramo varčevati. Hvala lepa. Še kakšna razprava, gospod Štruc, izvolite. Na tem prostoru smo dobili en lep objekt, ki je včasih rečen, da bi mogel biti Ljubljani. Ne? Da, in jaz mislim, da bi bilo prav, da to stavbno pravico podaljšamo iz čistega razloga, ker jaz pa kljub vsemu mislim, da bo krize v roku 2, 3, 4 let konec in bo takrat tisti objekt pridobil svojo pravo vrednost in mogoče tudi z davki
pripomogel k boljšemu finančnemu stanju občine Radlje ob Dravi. Hvala lepa. Še kakšna razprava? Ugotavljam, da ni. Lahko dajem na glasovanje sklep. Občinski svet občine Radlje ob Dravi soglaša s podaljšanjem stavbne pravice na parcelni številki 36/2 KO Dobrava pri Radljah za obdobje 5 let. Pod pogojem, da se poravna nadomestilo iz 4. člena pogodbe o ustanovitvi stavbne pravice, nadomestilo za stavbno pravico se za čas podaljšanja stavbne pravice določi v višini 1200 evrov na leto. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala. Kdo je proti? Hvala. Ugotavljam, da je sklep s 14 glasovi za in enim glasom proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. 10. točka dnevnega reda je ugotovitveni sklep o prenehanju članstva v nadzornem odboru in imenovanje novega člana v nadzorni odbor občine Radlje ob Dravi. Zaradi odstopa gospe Darje Kretzenbacher in gospoda Marjana Strmčnika z mesta člana nadzornega odbora občine Radlje ob Dravi je potrebno zaradi nemotenega dela in izvedbe nadzornih pregledov v nadzorni odbor čim prej imenovati novega člana. 109. člen poslovnika občinskega sveta občine Radlje ob Dravi, članom občinskega sveta, občinskim funkcionarjem, članom delovnih teles, drugih organov ter drugim imenovanim, tudi če niso občinski funkcionarji, omogoča pravico do odstopa. Izjava o odstopu mora biti dana v pisni obliki komisiji za mandatna vprašanja volitve in imenovanja. Občinski svet ugotovi prenehanje članstva zaradi odstopa na predlog komisije za mandatna vprašanja volitve in imenovanja. Komisija je hkrati s predlogom za ugotovitev prenehanja članstva dolžna predlagati občinskemu svetu novega kandidata. Predsednik komisije za mandatna vprašanja volitve in imenovanja gospoda Andreja Polanca prosim, da občinski svet seznani s predlogom za imenovanje. Gospod župan, hvala za besedo. Glede na to, da jaz na seji nisem bil udeležen in je seji vodil gospod Lipuš, predlagam, da on poda poročilo. Ja. Krija za, hvala. Hvala lepa. Gospod Stanko Lipuš, prosim. Hvala lepa. Komisija za mandatno vprašanje je na svoji redni seji obravnavala odstopno izjavo oziroma predlog za razrešitev člana nadzornega odbora ter občinskemu svetu predlaga, da sprejme ugotovitveni sklep o prenehanju funkcije člana nadzornega odbora občine Radlje ob Dravi Darje Kretzenbacher in Marjan Strčniku ter nadzorni odbor občine Radlje ob Dravi imenuje Izidorja Krepsa in Draga Luknarja. Torej, dajem točko dnevnega reda v razpravo. Ugotavljam, da razprave ni. Lahko prijdemo na glasovanje in sicer o naslednjem sklepu. Prosim, gospa Helbl, izvolite. Jaz sem tukaj kot članica Kvija za sem pripombo, da sta oba predlagana člana, tudi člana svetov, en član sveta zdravstvenega doma, drugi član sveta za strokovnega sveta za šport pri ŠKTM-ju, kar pomeni, da se bosta morala oba člana nadzornega odbora pri nadzoru pač nekako iz teh dveh zavodov izločiti, kar pomeni zopet omejevanje dela. Na en način dela nadzornega odbora in se mi zdi nekorektno, da se predlagajo člani, kot da nikoga drugega, ki so že nekje vključeni. Ne. To pač bo verjetno pomenilo še večjo težavo pri delu nadzornega odbora. Toliko. Drugač pa mi smo imeli predlog, nimamo problemov s tem, da bi našli korektne strokovne, kompetentne ljudi, ampak naš predlog pač ni bil sprejet. Hvala. Hvala, gospa Helbl, za podrobna navodila za člane nadzornih odborov, kako morajo ukrepati, ko so imenovani v nadzorni odbor. Se zahvaljujem. Rad pa bi vam povedal to, da sta oba člana nadzornega odbora, ki sta odstopila, bila predlagana za strani političnih strank in tudi svojim političnim strankam sta poleg Kvija za podala tudi odstopne izjave. In te dve politični stranki sta imenovali nove kandidate za nadzorni odbor. Še enkrat hvala za podrobna navodila. Še kakšna razprava? Ugotavljam, da ne. Potem lahko prejdemo na glasovanje. Občinski svet, o sklepu, občinski svet občine Radlje ob Dravi ugotavlja, da Darij Kretzenbacher in Marjano Strmčniku preneha članstvo v nadzornem odboru občine Radlje ob Dravi. In drugič, občinski svet imenuje gospoda Izidorja Krepsa in gospoda Draga Luknerja v nadzorni odbor občine Radlje ob Dravi. Dajem ta sklep na glasovanje. Kdo je za?
10. Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 10 glasovi za in nič glasovi proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. 11. točka dnevnega reda je imenovanje članov delovnih teles. Občinski svet občine Radlje ob Dravi je na svoji 19. redni seji dne 11. februarja 2013 s sklepom razrešil gospoda Anico Kotnik in gospoda Ivana Konečnika z mesta člana odbora za negospodarstvo, družbene dejavnosti in javne službe negospodarstva, odbora za lokalno samoupravo in sodelovanje med občinami ter statutarno pravne komisije. Predlog novih kandidatov za člane delovnih teles občinskega sveta v skladu z 28. členom statuta občine Radlje ob Dravi pripravi komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja do prve seje občinskega sveta. Predstavnika komisije za mandatno vprašanja, volitve in imenovanja prosim, da občinski svet seznani s predlogom za imenovanje. Gospod Stanko Lipoš, beseda je vaša, prosim. Hvala lepa. Komisija je tudi takrat na isti seji predlagala, da v odbor za negospodarstvo, družbene javnosti in javne družbe negospodarstva imenuje Eriko Luzar, v odbor za lokalno samopravo in sodelovanje med občinami imenuje Petra Starca in za statutarno pravno komisijo imenuje Roberta Potnika. Hvala. Prosim, gospa Kotnik, izvolite. No, jaz bi rada kot odstavljena članica samo povedala, da mi je bila kršena pravica do udeležbe na tem odboru, dokler niso imenovani novi člani odbora. Ker nisem dobila vabila, se pravi, da ste sicer me razrešili, vendar imam pravico opravljati to nalogo do imenovanja novega in seveda z imenovanjem novega zagotovite tudi na odborih za družbeno dejavnost, seveda ne samo sklepnoš, ampak prisotnost tega. Tako da, okoli teh stvarih bom pač iskala pravico druge. Pa še to, gospoda Palanca prosim kot predsednika KVIA, da pač se seznani z izidi političnih, mislim izidi v članstvo občinskega sveta, ker je zanč rekel, da smo oba bila na listi stranke izvoljena, ne neposredno, ampak oba na listi stranke. Jaz sem bila izvoljena s preferenčnimi glasovi, torej imam določeno skupino volivcev za sabo in se ne odločam kar tako za nekaj, da izstopim toliko vednost. Hvala lepa. Hvala lepa. Še kakšna razprava? Gospa Helbl, izvolite. Bom dala spet malo podrobnejša navodila, mogoče bo pa kaj bolj jasno, tudi za drugo stran. Ne? Jaz bi sem to povedala, glede na volilni rezultat, to sem povedala že tudi na KVIAZ-u. In na KVIAZ-u sem tudi rekla, da ne bo ostalo samo znotraj KVIAZ-a, tudi ne znotraj občinskega sveta. In jaz upam, da to se je obogledalo čim več ljudi. Kaj to pomeni diskreditacija? To pomeni čistek. Da po volilnem rezultatu, ki se ga je vsaka politična stranka prislužila na volitvah oktobra 2010, pomeni tudi razdelitev mest po odborih in komisijah. In to pomeni, da si je pač koalicija zdaj vzela še dodatnih nekaj mest. Naši stranki pripada po rezultatu 18 mest in imamo jih 15. Medtem vse isto je tudi na državni ravni, se gledamo te male stranke. Če primerjamo zdaj Slovensko ljudsko stranko, jim pripada 4,5 mest, dobili so jih 8, zato ker so v koaliciji in glasujejo tako, kot morajo. Enako je Zaresom, ima 7 mest, lahko bi imel 4,5. In pa vprašanje se pojavlja tukaj tudi zdaj pri predstavniku, torej svetniku Desusa. Vseeno ostaja eden sam, torej 4,5 mest, enako kot Kotnik, Konečnik in vsi ostali, ki imajo po eno mesto. To je delitev ljudi, to je nekorektno in nedemokratično delovanje. In noben naš predlog, pa ni pomembno, kakšen je človek, s kakšnimi referencami ga predlagamo, niso vsi naši predlogi tudi strankarsko omejeni in pripadni zgolj samo po stranki, ampak gledamo tudi po stroki, kdo se na kaj spozna, kar je smiselno. In to so čiste številke, statistika, ki pokaže, kako to deluje. Kako deluje koalicija 10 svetnikov. Z vso odgovornostjo boste verjetno tudi prevzeli vse ostalo, kar sledi. Jaz se ne razburjam. Tak je pač odločitev. Ne? Postaviti nekoga na drugo stran brez možnosti sodelovanja,
diskreditacije, še malo grdih napadov, seveda pač povzroča to, kar se dogaja. S tem, da smo se mi že pogovarjali tudi o tem, glede na to, da na odborih in tudi na kvijazu nekako naša mesta, naši glasovi nimajo nobene teže, tudi če so dobri, ne vem, nihče niti ne presoja, so predlogi dobri. Sploh ne gre za presojanje razprave, za konstruktivne pogovore. Gre samo za to naši, vaši, del koalicije pa opozicija. In verjetno bomo se temeljito razmislili o tem, ali še sploh ima smisel delovati v teh odborih, ki so. Hvala. Hvala lepa. Dajem še kakšna razprava? Ne? Lahko pridemo na glasovanje. Občinski svet občine Radlje ob Dravi imenuje gospod Eriko Luzar za članico odbora za negospodarstvo, družbene dejavnosti in javne službe negospodarstva. Občinski svet občine Radlje ob Dravi imenuje gospoda Petra Starca za člana odbora za lokalno samoupravo in sodelovanje med občinami. Občinski svet občine Radlje ob Dravi imenuje gospoda Roberta Potnika za člana statutarno-pravne komisije. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 10 glasovi za in nič glasovi proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. 12. točka dnevnega reda je seznanitev za zapisniki zborov občanov v letu 2012. Na podlagi 81. člena statuta občine Radlje ob Dravi vam v prilogi gradiva v seznanitev posredujemo zapisnike zborov občanov iz leta 2012. Občinskemu svetu predlagam, da se za zapisniki seznani in sprejme ustrezen sklep. Sklep je sprejet, če zanj glasuje večina opredeljenih članov občinskega sveta. Dajem sklep na glasovanje. Občinski svet občine Radlje ob Dravi je seznanjen za zapisniki zborov občanov v letu 2012. Dajem na glasovanje, kdo je za? Hvala lepa. 13. Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep s 13 glasovi za in nič glasovi proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Nadaljujemo z 13. točko dnevnega reda. Potrditev aneksa k pogodbi za izdelavo projektne dokumentacije PGD in PZI projekt oskrba s pitno vodo po reči Drave, tretji sklop. Občina Dravograd je nosilna občina za izvedbo projekta oskrba s pitno vodo v porečju Drave sklop 3, v katero so vključene še občina Radlje ob Dravi, občina Muta, občina Vuzenica ter občina Podvelka. Na podlagi javnega razpisa za izdelavo projektne dokumentacije, projekta za gradbeno dovoljenje in projekta za izvedbo projekta oskrbe s pitno vodo v porečju reke Drave, tretji sklop, je občina Dravograd sklenila pogodbo dne 25.9.2012 za izbranim izvajalcem komunalno podjetje Velenje, Koroška cesta 37B iz Velenja. Pri izdelavi projektne dokumentacije je prišlo do dodatnih in več del, ki so razvidna iz priloge gradiva, za kar je potrebno skleniti aneks. Na podlagi 7. točke 29. člena zakona o javnem naročanju, uradno prečiščeno besedilo, je potrebno za spremembo pogodbe, ki predstavlja 5% od vrednosti pogodbe oziroma 10.000 evrov brez DDV, predhodno pridobiti soglasje nadzornega organa, to pa je občinski svet. Predlagam, da občinski svet predlog obravnava, se do njega opredeli in sprejme ustrezen sklep. Sklep je sprejet, če zanj glasuje večina opredeljenih članov občinskega sveta. Zadevo je obravnaval odbor za prostorsko planiranje, komunalno infrastrukturo, varstvo okolja ter naravne in kulturne dediščine in njegovega predsednika gospoda Marjana Šola. Prosim, da občinski svet se znani z zavzetimi stališči. Prosim. Hvala. Odbor je na svoji 17. redni seji obravnaval letni načrt ravnanja za nepremičnine. To je narobe napisal. Obravnaval aneks k pogodbi za izdelavo projektne dokumentacije PGD in PZI oskrba s pitno vodo v porečju reke Drave.
tretji sklop ter za 4 glasovi za in nič proti od 4 navzočih sprejel naslednje stališče. Odbor se strinja s potrditvijo aneksa k pogodbi za izdelavo projektne dokumentacije PGD in PZI oskrba s pitno vodo v porečju Drave številka 3. Hvala lepa za stališče. Dajem to točko v razpravo. Prosim. Ja sem o tem projektu že veliko spraševal in tudi zdaj sem si prebral gradivo, ki smo ga dobili, in moram razumeti, moram pojasniti, da od te zadeve ne morem glasovati, se bom vzdržoval, zato ker enostavno premalo poznam ta primer in bom verjel odboru, ki je peč ta sklep pripravil. To je moje osebno stališče. Hvala lepa. Še kakšna razprava? Ugotavljam, da ne. Lahko pridemo na glasovanje. Občinski svet občine Radlje ob Dravi soglaša s potrditvijo aneksa k pogodbi za izdelavo projektne dokumentacije PGD in PZI oskrba s pitno vodo v porečju Drave sklop 3 v predlagani vsebini. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep z 11 glasovi za in nič glasovi proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet.